Monitorul categoriei de clit, la minutul în poi e start de interval. În poremire se tică secundă, bo uses cupa i sena de levalo. Umes pet posame s-nimi categorii pe 3 minute. Šenkrat na položaj gre tudi Jaka Marušič. To pomeni, da smo vsi na kup. Peti čas kvalifikacije oziroma po finalni lase jug. Tule zajle prvi boj za končne najvišje vrstitve. Razglasitev bo po koncu moštvene tekme. Krok 16. ure in nekaj minut, tako kot tradicionalno povejmo program za popoldne ob 14. druga vožnja naših gostov iz Avstrije in Združenih držav Amerike ter Japonske, ki imajo izbirno tekmo. Second run will be at 2 p.m. for all the athletes which are not competing for the Slovenian National Championship. And then at 3 o'clock we'll have a team event for gold medals in Slovenija, potem pa še za zlata, srebrne in bronaste kolajne moštvenih vožnjah. Tule je prva Asja Jug Soške elektrarne. Naslednja pa napada za kajak, kanu, klub Čatež, gre zdaj le štarta Naja Pintarič. Asja Jug ima dotik 13. vrat, bo pa vsekakor v naslednjih sekundah postavila prvi končni čas velikega finala. To bo njena zadnja individualna vožnja danes. Asja Jug Soške elektrarne in pa Naja Pintarič, kakadu klub Čantež na vrhu, pa tri favoritke, vse tri lahko danes tule zmagajo. Ne samo, da skočijo na stopničke Eva Alina, Alja in pa Lea, ki so že pripravljene. Asja Jug je tu 138.39, prvi končni čas v cilju, skozi vratica štrilga 8, pa napada Naja Pintarič. Peta vratica, en dotik, osma tudi za Najo Pintarič, ki nadaljuje v naslednjih 30 sekundah, pa se bodo začeli obračuni. Prav gotovo za stopničke za najboljšo v kategoriji kanuist. Naja Pintarič gre zdaj proti cilju, starta pa naslednja, to pa je Eva Alina Hočevar. Kanu klub Simon v boju za najvišje mesta, torej zdaj Eva Alina Hočevar. Proti cilju pa zdaj še Naja Pintarič, medtem ko je Asja že v cilju. Naja Pintarič pa drvi proti cilju, poglejmo, če lahko prehiti Asja Jug v boju. Zdaj le recimo za trenutno prevzem vodstva, je pa tu že Eva Alina Hočevar. Še dve tekmovalki pa na vrhu, v treh minutah in nekaj bo torej vse jasno v prvi kategoriji kanuist. Potem pa napadajo kanuisti ob 12.54 v Šavodih za kanu klub Sima. Najprej pa Eva Alina Hočevar, ki bo zdaj le seveda naredila vse, da postavi najboljši čas in vrže rokavico tako ali ko za rok kot Lej Novak. Naja Pintarič gre proti cilju, Asja Jug je torej glede na polfinale že pridobila eno mesto, peta je bila v polfinalu, zdaj le pa bo torej najmanj četrta. Bomo videli, kaj bo zdaj storila Eva Alina Hočevar. En dotik zaenkrat za Evo Alino Hočevar, 159.79 za Najo Pintarič. Eva Alina Hočevar ima recimo še 10 sekundo naslednjega starta, pa ima za kajak kanu klub Soške elektrarne. Tudi zmagovalka ene tekme preteklega konca tedna, Alja Kozorog. Poglejmo zdaj, Eva Alina Hočevar je seveda v cilju prevzela vodstvo in to z ogromno prednostjo 120.85 in bo tudi danes seveda na stopničkah za zmagovalke Eva Alina Hočevar. Kaj pa zdaj Alja Kozorog, ki smo jo
napovedali pred 40 sekundami, zdaj že na progi. V naslednjih 3-4 minutah bo torej jasno vse za prvi komplet medalj na državnem prvenstvu za člane in mlajše člane, kot govori do 23 let v organizaciji Kajakanu klub Ljubljana. Alja Kozorog zaenkrat brez napak drvi po savskih brzicah, Eva Nina Hočevar pa vodi v celju. Eva Lina Hočevar, Alja Kozorog je zdaj bitka, ki jo spremljamo. Treba pa je povedati, najhitrejša v polfinalu za Kajakanu klub Tacan je še na vrhu, to pa je Lea Novak. Poglejmo, Alja Kozorog je prevzela vodstvo 107-26. Alja Kozorog in Eva Lina Hočevar na stopničkah, zdaj pa katera dama bo tole tekmo dobila, ali Lea Novak ali Alja Kozorog. Alja je bila druga v polfinalu, Lea pa prva, pa zdaj Alja Kozorog 107-26. Oglejmo zdaj Lea Novak, zaenkrat ima dva dotika, dotik drugih in četrtih vratic. A čas, ki ga lovi, pa je kar dober, Alja Kozorog 107-26. Naja Pintarič in Asja Jug sta zdaj na tretjih in četrtih mestih, na stopničkah sta tako Eva Lina Hočevar kot Alja Kozorog. Kaj pa Lea Novak? Tudi Lea Novak seveda vsekakor lahko pride na stopničke, zaenkrat 6 točk oziroma 6 sekund dodatka za dotik drugih, petih in desetih vratic za Lea Novak. Pa skozi protitočno vratica številka 17 tudi uspešno. Še vedno se bori za visoko vrstitev Lea Novak. Simo za drugo mesto 120-85, to je čas Eveline Hočevar. Alja Kozorog 107-26. Alja Kozorog, če zdaj ne pogledamo, je tole tekmo dobila, torej Alja Kozorog, zdaj pa ali Lea Novak na drugem mestu, ali Eva Lina Hočevar. Lea Novak, kot kaže, vendarle na drugem mestu 113-15 in vse je jasno, v kategoriji doklet zmaga in državna prvakinja je Alja Kozorog, Soške elektrarne. Na drugem mestu Lea Novak Tacen in na tretjem mestu Eva Alina Hočevar Simon v kategoriji Kanuist, potem na četrtem mestu Asja Jug, Soške elektrarne in na petem mestu Naja Pintarič, Kakadu, klub Čatež. Draga družba, manj kot ena minuta do starta, začenja se obračun v kategoriji C1 moški, torej kdo bo najboljši kanuist v državi, to bomo izvedeli čez četrt ure. Bo pa začel za kanu klub Simon, Juš Javornik. Deset fantov, ki smo jih že predstavili, Juš Javornik pa začenja tole bitko. Zaključil pa bojo najboljši danes v kvalifikacijah Luka Božič. Luka Božič in Beni Savšek sta v polfinalu odstopala od konkurence. Luka Božič je bil vse hitrejši. Juš Javornik pa začenja tekmo kanuistov. Težave tamle za Juša Javornika, za kanu klub Simon. To je tako malo, tako da gori do 23 pomladi Juš. Javornik začenja tole tekmo. Potem pa Anže Berčič že takoj. Fant, ki je tule že zmagal tudi tekmo svetovnega pokala pred 7 leti, če me trdi diskrevara. Torej, v kategoriji kanuistov bodo tisti boljši štartali tudi že malo prej, tako da bo napeto vse od samega začetka do konca. Juš Javornik ima zgrešena vratica številka 5, kot kaže Juš Javornik, tudi uradna potrditev. Mi pa čakamo na naslednjega, ki bo startal. To pa bo za Kajakanu klub Tacen Anže Berčič. Hvala.
Oglejmo zdaj, Anže Berčič naslednji teden se je vmes Jušo Jabolniku ta tekma dobesedno polomila, torej se bo boril naprej v naslednjih tekmah, mi pa čakamo na Anžeta Berčiča. Anže Berčič je naslednji. Mes pa je starta seveda super rutinirani. Anže Berči za kajaka nu klub Tacen. Danes deveti čas pol finala seveda rekli pa smo, da je tudi že na najvišjih tekmah Anže osvaja visoka mesta. Juš Jabolnik je v cilju, ampak zdaj nas najbolj zanima čas Anžeta Berčiča, čas, ki ga bo postavil v prav gotove, zelo relevanten. Zaenkrat brez dotika, brez napake Anže Berčič. Anže Berčič skozi proti točno vratnica številka 21, to so zdaj ključni trenutki. Anže Berčič tokrat brez napaka na štartu, pa Urk Turan še krivo Celje. Anže Berčič pa 91-33. Odličen čas zdaj za Anžeta Berčiča, 91-33. Urk Turanšek pa je naslednji nivo Celje, osmi čas kvalifikacije oziroma polfinale je imel Urk Turanšek za nivo Celje. Dobro, da je posvetljiva se zdaj naprej tekmi, torej Anže Berčič vodil cilju s časom 21-33, tudi Urk Turanšek je uspešen na progi, mi pa čakamo že naslednjega sedmi čas kvalifikacij za KKNU klub Tacen, Blaž Cof. Poglejmo, zdaj bomo takoj videl Urk Turanšek, zgrešena vratica številka 15, 50 točk pribitka oziroma 50 sekund za mladega tekmovalca nivo Celja Urka Turanška, že Berčič torej ostaje v odstvu. Blaž Cof pa je na progi za KKNU klub Tacen, tudi Blaž Cof seveda odličen spustač, pa se danes še predstavlja na individualni tekmi. Blaž Cof je tole sedmi čas kvalifikacije v mesu Urk Turanšek v cilju z enimi zgrešenimi vraci 153-18. Brez tega bi bil zelo hiter Urk Turanšek. Ampak tako pa če je na drugem mestu Anže Berčič seveda premočno vodi, tule pa prihaja še en super izkušeni Blaž Cof. Šesterica fantov je še na vrhu. Tudi oba zmagovalca preteklega tedna, prvi zmagovalec preteklega tedna pa je že pripravljen. Samo še nekaj sekund do starta Jureta Lenarčiča. Tudi Blaž Cof za enkrat, ja, z enim dotikom vrate, če veliko 18, je Blaž na dobri poti, da se trdno zasidra na drugo mesto. Blaž Cof vmes pa je startal za KKNU klub Tacen Jure Lenarčič. 95-66,
za Blažacov, Fanže Berčič vedno vodi 31-33, na vrhu pa samo še peterica, poleg Jureta Lenarčiča, ki zdaj le napada seveda vodstvo. Je pozabimo ob 14-ih nas čanka še ena vožnja, potem pa nekaj odmora do moštvenih. Preizkušen Jure Lenarčič je prvi, ki zdaj dobi seveda visoko vrstitev. Jure Lenarčič zaenkrat brez napak, brez dodatnih kazanskih sekund skozi 13-14 vratic. Izkušen je Jure Lenarčič utopil. Dalje čaka seveda Jure Lenarčič na konč rezultat, še 30 sekund približno do cilja. Potem pa nec Polenčica, Soške elektrarne. Jure Lenarčič imel šesti čas danes, pol finala, zdaj pa je napadel v finalu. Čas, ki ga lovi Anžeta Berčiča, 91-33, skozi vratica 18-19, brez problema za enkrat. Jure Lenarčič, ena protitočna vratica, ga čakajo na številki 21. Torej tudi številka 21 uspešno, Jure Lenarčič gre proti cilju, dalje še ena vratica do cilja in Jure je v cilju, prevzema vodstvo Jure Lenarčič, 94-40. Prevzema vodstvo Jure Lenarčič, 94-40, na vrhu pa samo še zadnja peterica v boju za naslov državnih prvakov. Tule je peti v polfinalu za Soške elektrarne, Nejc Polenčič. Jure Lenarčič in Anže Berčič ter Blažcov, torej prva trojica za enkrat. Kaj pa bo pokazal Nejc Polenčič? Tudi on seveda tekmuje v kategoriji do 23 let našega državnega prvenstva. Jure Lenarčič, Anže Berčič, Nejc Polenčič pa za enkrat tudi brez dotika skozi vratica številka 15 in 16 brez napake. Čas, ki ga lovi, 94-44. Še štirje fantje so na vrhu, že 15 sekund. Do starta naslednjega, to bo za Kankanu, klub Tacen, Klemen Vidmar, tudi on v kategoriji do 23 let, ampak nas zdaj zanima, kaj bo uspelo Nejcu Polenčiču, zaenkrat je hiter Nejc Polenčič, ali lahko Nejc Polenčič zdajle celo prevzame vodstvo 94-44, Lenarčič, tako je Nejc Polenčič, je prevzel vodstvo 89-02. Danes pa se je Nejcu Polenčiču dobesedno utrgalo. 89-02 v cilju prehitev tako Jureta Lenarčiča kot Anžeta Berčiča. Bude pa številko 18 naslednji. To pa je Klemen Vidmar za Kankanu klub Tacen, ki smo ga že predstavili. Tudi on tekmuje v kategoriji do 23 let, potem pa v ritmu puni pali Žiga Taljat, Beni Savšek in Luka Božič. Tamle smo videli. Zavihtela so se vratica, mislim, da številko 5 za Klemena Vidmarja. Tako je, dve točki. 2 sekundi pribitka za Klemena. Klemen Vidmar. Pa potem Žiga Taljat, pa glejmo, Klemen Vidmar, Nejc Polenčič, pa bodi pred Juretom Lenarčičem in Anžetom Berčičem. Klemen Vidmar, še 27 staršev, bomo videli, tule pa že naslednji za Soške elektrarne, Žiga Taljat na startu, en dotik za Klemena Vidmarja, vrati številka 5, ampak Klemen še vedno napada. Nejc Polenčič pa je postavil čas 89-02 in vrga v rokovico tudi tistim najboljšim. Gledajmo zdaj. Klemen Vidmar, ja, mladinski svetovni prvak je pokazal danes tule svojo moč, 94-24 pa Klemen Vidmar, 95-24 za Klemena Vidmarja v kategoriji kanuistov, 7 fantov v cilju vodi Nejc Polenčič, drugi je Jure Lenarčič, tretji Anže Berčič, Soške elektrarne pa imajo svoje predzadnje orožje, to je Žiga Taljat. Žiga Taljat, ali je lahko zdajle Žiga Taljat, odličen tretji čas polfinala je danes postavil Žiga Taljat. Zakaj je kanu klub Soške elektrarne?
Ulez daje končni račun za naslov državnih prvakov, pride Kletnik, prva Alja Kozorog, druga Leja Novak, tretja Eva Ljubljana Kočevar. Tu pa se zdajle podeljuje prva stopnička danes, ali Nec Polenčič ali Žiga Taljat, ki napada. Osma vratica je dotaknil, dve dodatne sekundi za Žigo Taljata. Je pa še nekaj sekund do starta naslednjega, zdaj le v zadnjih metrih bo Žiga Taljat, je pa že na startu za KKN klub Tacen, Benjamin Savšek. Kaj pa Žiga Taljat, še 10 sekund približno ima Žiga Taljat do cilja, 18, 19, 20 vratica, proti točno tudi, Nejc Polenčič ostaja v vodstvu in Nejc Polenčič bo danes na stopničkah državnega prvenstva absolutnega v kanuju. Nejc Polenčič bo na stopničkah, Žiga Taljat pa na šestem mestu, 101.99 za Žigo Taljata, 101.99, tam lepa prihaja Benjamin Savšek. Za KKN klub Tacen, drugi čas kvalifikacij danes, pa drugi dvakrat pretekli konec tedna Nejce po kanu. Enkrat ga je dobil Jure Lenačič, enkrat Luka Božič, Jure že v cilju, Luka še prihaja, tule pa Benjamin Savšek za enkrat brez napak Beni. V boju za naslov državnega prvaka v kanuju. Spremljamo torej Benjamina Savška. In napada zdajle na savskih brzicah, tule v Tacu na Brodu. To tik za Benja Savška, vrate številka 14. Ampak seveda to takega šampiona, kot je Benjamin, ne bo tako zmedlo. Še en do tik za Benjamina Savška. Vrate številka 15 in gre naprej Benjamin, ampak Benjamin se seveda ne da. Dva do tika za Benjamina, torej stali tekmovalci niso imeli kazanskih sekund, še en dotik za Benjamina Savška. Namle mislim, da 18-19 vratic, ampak Benjamin seveda napada naprej na polno, tako kot je to vedno počel in vedno bo. Tule pa še zadnji Luka Božič Soške elektrarne. Benjamin Savšek pa gre proti cilju, šestimi dodatnimi sekundami, super hiter je bil, ampak sekund preveč, 95-69 za Benja, na šestem mestu je Benjamin Savšek, vodi pa še vedno Nejc Polenčič, ki bo na stopničkah, pa tudi Jure Lenačič, Anže Berčič je še vedno tretji, zdaj le bo tale fan povedal, ali Luka Božič ali Nejc Polenčič, eden izmed obeh bo torej za Soške elektrarne danes dvignil roke v zrak za državnega prvaka. Poglejmo zdajle, Benjamin, oziroma Luka Božič ali Nejc Polenčič. Latinski svetovni prvak ali Luka Božič s kolajno, tretji je bil na zadnjem svetovnem prvenstvu Luka Božič. Tule pa zaenkrat še brez napak Luka, 89, nič dve je čas Nejca Polenčiča. Luka je v polfinalu vozil hitreje. Je še vedno Luka seveda napada, dvojno zmago za Soške elektrarne, Nejc Polenčič vodi, tule pa še vedno Luka Božič. Napada Luka Božič, tudi 18-19 vratica, čas, ki ga je 89, nič dve, pa 19-20, 21, tudi zdaj le proti točno vratica. Luka Božič gre proti cilju, 21-22 vratica, Luka Božič je zmagal, 87-57. Luka Božič je zmagovalec in državni prvak, na drugem mestu pa za Soške elektrarne Nejc Polenčič, na tretjem mestu pa Jure Lenarčič Tacen, torej dvojna zmaga za Soške elektrarne, Luka Božič, Nejc Polenčič, Jure Lenarčič. Na četrtem mestu Anže Berčič, na petem Klemen Vidmar, na šestem Blaščov, na sedmem Benjamin Savšek, na osmem Žiga Taljat, na devetem Urh Turanšek in na desetem Juš Javornik. Torej imamo dva državna prvaka, oba prihajata iz Soških elektrarn v kategoriji deklet, Alja Kozorog v kategoriji fantov pa Luka Božič. Zdaj je pa minuta do naslednjega razburjenja. Kaj je na ženske? Prvo bo napadla Naja Pintarič čez nekaj trenutkov.
se je tudi v kategoriji kajakašic. Prva je napadla Naja Pintarič, 10. mesto današnjega polfinala za mlado tekmovalko kajakanu kluba Čatež Najo Pintarič. Že takoj za njo pa bomo videli, kakšen obračun. 9. in 8. čas kvalifikacije, obe sta zgrešili po ena vratica, pa obe gladko v finale, to bosta Urša Kragelj in Eva Trčelj. 9. in 8. sta bili, torej takoj se mi zdi, da bo že zelo, zelo visoko postavljena letvica strani ene ali druge. Najprej pa v cilju pričakujemo Najo Pintarič, kajakanu klub Čatež. Naja Pintarič, torej že enkrat mlada tekmovalka kajakanu kluba Čatež. Brez napak za enkrat, pozor, zdaj le pa že. 9. čas polfinala, Urša Kragelj Soške elektrarne. Takoj za njo pa Eva Trčelj. Torej 9. in 8. čas, obe sta zgrešili po ena vratica in obe prišli veliki finale. Tule zdaj le že zelo, tu čisto na koncu, tule bosta šli Le Novak in Eva Lina Hočevar, dve domači matadorki. Najprej pa Urša Kragelj. Naja Pintarič gre tudi proti cilju za enkrat dotik vratič številka 17, kaj pa Urša Kragelj. Rutinirana, izkušena tekmovalka Soških elektrarn, ki tudi seveda danes želi najmanj kolajno na državnem prvenstvu. Glejmo zdaj Naja Pintarič, najprej čas Naja v cilju, potem pa Urša Kragelj zaenkrat brez napak, Urša Kragelj. 10-11 vratic brez napak za Uršo Kragelj. Vemo, kaj bo tokrat, vratil za Naja Pintarič 144 žena. Urša Kragelj pa zaenkrat brez napake. V kakšen obračun bo tole že takoj na začetku tega velikega finala. Čisto zadnji stand ob 13 in 48, Petra Kauzarja, to je skrešenik vrat, tudi uradno za Urša Kragelj. 11. in 12. vratica, torej usodni za Uršo Kragelj. Vrnila se je Urša pretekli konec tedna z zmago v soboto, v nedeljo nekaj težavno danes, pa najprej zgrešena vratica v polfinalu, zdaj pa še dvoje vratic. V velikem finalu Urša Kragelj gre v cilj, Eva Trčelj pa že napada, tako kot smo jo omenili prej, Eva Trčelj za kajakanu klub Ljubljana. 8. čas polfinala danes za Eva Trčelj. In pa napada seveda na polno Urša Kragelj, pa lahko vidite tudi sami 202.29 Urša Kragelj, kaj pa Eva Trčelj. Eva Trčelj in pa že se pripravlja naslednja, ampak mi bo znali najprej spremljali Evo Trčelj. Kajakanu klub Ljubljana, zelo, zelo pomemben nastop Eve Trčelj danes tule v boju za naslov državne prvakinje. Naslednja čaka Sara Globokar do tik vratič številka 12 za Evo Trčelj, ki pa gre naprej. Zaenkrat ti kaže najbolje, ampak do konca je še 7 vratic. Skozi vratic za številka 16 Eva. Pa skozi proti točna številka 17, Eva Trčelj gre naprej na 18, 19, 20 in 22 proti cilju. Čas Naje Pintarič bi zvedal, zdaj le mora upasti to kar konkretno. Eva Trčelj, srebrna podprvakinja zadnjega svetovnega prvenstva, kar je bil prav gotovo njen uspeh karijere. Daj pa zdaj Eva Trčelj zaenkrat skozi vratnica številka 21 in 22. Tudi uspešno in Eva Trčelj prevzema vodstvo, medtem pa Sara Globokar, kajakanu klub Ljubljana. 96-72 za Evo Trčelj. 96-72 za Evo Trčelj, Sara Globokar, kajakanu klub Ljubljana pa je napadla. 7. mesto polfinalu za Saro Globokar, ki je napadla zdaj na velikem finalu. Še Ula Skok, Zala Zanoškar, Sala Beligar in čisto na koncu še Ajda Novak, Lea Novak in Eva Lina Hočevar v boju za naslov heroine slovenskih divih voda in brzic, kakorkoli pa želite. Dale pa najprej Sara Globokar.
Poglejmo zdaj Sara Globokar, domača batalorka, seveda danes je KKL Klub Ljubljana organizator, zato seveda milne duše lahko rečemo domača batalorka, pretekli konec tedna KKL Klub Tacen, zdaj pa Ljubljana, Sara Globokar gre naprej, seveda Eva Trčelo ostaja na samem vrhu, tule pa prihaja naslednja, to pa je Ula Skok Tacen, šesti čas polfinala. Poglejmo zdaj Sara Globokar in Ula Skok, dve mladi tekmovalki, 50, torej 12. vratnica zgrešena za Saro Globokar. No, Naja Pintarič vedno druga svetovna prvakinja, Eva Trček seveda pa vodi 96. 72 na današnji tekmi, Saro Globokar, za njo usodna vratnica 12, 13, 14, 15, ampak seveda zelo pomembne izkušnje si nabira tudi Sara Globokar. Vedno pa Eva Trčel in pa Ula Skokstaj, tudi mlada Ula Skokstaj napada tule, tule je naša Ula Skok. Iz KKL kluba Tacen, potem pa še peterica. Dalje bo šlo na pot Zala Zanoškar. Nivo Celje, peti čas polfinala za Zalo Zanoškar, za še eno mlado tekmovalko. Zalo Zanoškar, tule pa prihaja številko 11. Ula Skok zaenkrat brez napak, brez kakšnih dotikov Ula. Kljub temu, da se je nekajkrat zapletla, vendar to je mlada tekmovalka Ula Skok, ki pa nabira izkušnje, torej naslednja Ula Skok in pa prihaja že naslednje, to je Zala Zanoškar, KKL Klub Nivo Celje. Peti čas, odlično vožno, polfinale prikazala mlada Zala Zanoškar. Matjaž, moram. Ula Skok gre proti cilju, pa Zala Zanoškar tudi odlično, zaenkrat vlada tekmovalka Zala Zanoškar, še štiri so na vrhu, to pa je Sara Bevingar, Soške elektrarne. Vedno pa vodstvo Eva Trčel, Ula pa 161, 89 v cilju, Eva Trčel pa še vedno globoko na prvem mestu, 96, 72, Zala Zanoškar, dotik vrati številka 14, starta pa gre Sara Bevingar, Soške elektrarne. Zala Zanoškar, 118, odlično Zala Zanoškar, 11 sekund za svetovno prvakinjo Evo Trčelje. Zala Zanoškar na drugem mestu za KKL Klub Nivo Celje, torej bo Zala danes zelo visoko v kategoriji članic, seveda prihaja pa iz kategorije mladik, prav tako tudi Sara Bevingar, ki napada zdajle in pa še tri dekleta so na vrhu, naslednja je že bolj izkušena, to bo številka 19 za KKL Klub Ljubljana, na startu že Ajda Novak, tretji čas polfinala. Dajmo zdaj Saro Bevingar, številko 16, ki napada Sara Bevingar. Dva dotika ima vratnik številka 6 in 12, Ajda Novak, KKL Klub Ljubljana, pa ravno kar starta, v naslednjih petih minutah bomo dobili končno odločitev, katera dama lahko, če lahko ogrozi Evo Trčel. Ajda Novak, Leja Novak in Eva Lina Hočevar so se na startu. Sara Bevingar, zdaj je lahko recimo še napadne tretje mesto, ki ga drži Naja Pintarič, časov 142-20. Rej, Sara še lovi recimo
najmanj šesta mesta na koncu, tamle pa starta Ajda Novak. Oziroma pri tretjih, četrtih vratnicah Ajda Novak, Alkaloo klub Ljubljana. Evo Sara Beningar, tako kot smo rekli, tretje v mesto, 29-91, Eva Trče pa še vedno vodi. Pred Zalo Zanoškar in Saro Beningar. Kaj pa Ajda Novak, napala zdaj Ajda Novak za Kakelu klub Ljubljana. Preproti točna vratica zdaj naprej za Ajda Novak. Še vedno brez dotikov, brez napak za Ajda Novak. Ima pa še nekaj vratic do cilja, čas je trčenje 94-72. Torej zdaj lahko imamo dvojno vodstvo, Benka Jakašic, Kakelu kluba Ljubljana, medtem ko Lea Novak, Kakelu klub Tacen starta. Levo zdaj le Ajda Novak, še nekaj metrov ima Ajda Novak do cilja 96-72, Eva Trčel bo ostala seveda v vodstvu, Ajda Novak pa lahko pride do drugega mesta. Drugo mesto je seveda vsekakor ulovljivo, čas zale za Noška je 118, ampak Ajda Novak je zdaj izgubila predvsej in Ajda Novak je zaostala za Zalo za Noška, 118, mlada Celjanka še vedno na drugem mestu, tule pa zdaj prihaja naslednja, to pa je Lea Novak, Kakanu klub Tacen. Lea Novak danes že s stopničkami srebro si je pripasala oziroma si bo pripela okrog vratu po kanoistični preizkušnji, tisto, ki je dobila Ajla Kozorok. Kaj pa Lea Novak. Lea Novak ima dotik šestih vratic, Lea Novak, mi pa čakamo samo še na zadnji start, na najhitrejšo v polfinalu. Tudi ona je danes že stopila na stopničkah v kanuju, to je Valina Hočevar. Kaj pa Lea Novak, Lea Novak zdaj napada. Časeve trčil, če vedno 96-72, pozale za Noška 118. Kaj zdaj lahko stori Lea Novak? Tamle je skoraj del deslo, dežnik pa ga ni. Dobro, dobro, gremo naprej. Lea Novak nadaljuje proti cilju, čas 96-72, teme trčil. Ampak še vedno se lahko vrsti na drugo mesto in s tem na svoje druge stopničke danes Lea Novak. 118 je čas zale za Noškar, te pa Lea Novak, medtem ko je starta Leva Lina Hočevar. 118, Lea Novak je na drugem mestu, še ne stopničke za Lea Novak, 104-27 po drugem mestu, kanuje zdaj na druga na kajaku, kaj pa bo povedala zadnja? Eva Alina Hočevar, kanu klub Simon. Poglejmo za Evo Lino Hočevar, to bo zdaj super, zanimivo Eva Trčel, 96-72, Ulša Kragel ga je polobila, Ajda Novak je četrta, Zala Zanoškar tretja, Lea Novak na drugi mesto, Eva Trčel pa prva, 96-72, čas v cilju. Kaj pa Eva Alina Hočevar, danes je že stopila v kanuistični konkurenci na stopničke, tudi tokrat je seveda zelo, zelo blizu novim stopničkam, prav tako kot Lea Novak, ki ima danes srebro in bron na državnem prvenstvu. Kaj bo storila zdaj Eva Alina Hočevar, napada Eva Alina Hočevar, 16. 17. proti točna vratica, tam je seveda oče Simon, pa dedi tako kot vedno, vse čas tule ob tacenskih vrzicah. 96-72, ali lahko Eva Ilina Hočevar prehiti zdaj Evo Trčel. Bomo videli, ta protitočna vratica so zelo pomembna. 96-72, Eva Trčel je državna prvakinja. Medtem pa Eva Ilina Hočevar hiti drugemu mestu naproti, torej drugo mesto za Evo Ilino Hočevar, 102-12. In Lea Novak in Eva Alina Hočevar imata obe po dvoje kolajno, obe si bosta danes pripeli po eno srebro in bron, medtem ko zlata kolajna, naslov državne prvakinje, za aktualno svetovno prvakinjo
Ivo Trčel, KKD klub Ljubljana. Na četrtem mestu mlada tekmovalka Nivoci Lazala za nož Karpeta, Ajda Novak, šesta Sara Benigar, sedma Naja Pitarič, osma Ula Skok, deveta Urša Kragel in na desetem mestu Sara Globokar. Čaka nas samo še ena končna odločitev, in sicer kategorija K1 fantje. Od leta 1846 pravijo bitke za Tacen oziroma Brod. Ampak tule na tacenskih brzicah pa nove bitke. Luka Oplotnik, KKD klub Ljubljana je naslednji. Torej Luka Oplotnik. Bitka za Brod leta 1846 se je skupaj začelo. Kakšna stoletna vojna. Ta vojna bo kmalu stara 200 let. Samo še marketing je treba pojačati. Tule pa Luka Oplotnik, KKD klub Ljubljana. Poglejmo zdaj le kategorija Jure Meglič. Kaže, ne bo štartal v velikem finalu. Zato pa Luka Oplotnik prvi, ki je napadal za KKD klub Ljubljana. O 93-25 brez kakršnekoli napake Luka Oplotnik. Proti cilju tudi pa naslednji Lenard Burgar. No, pa nadaljujemo tole tekmo, tule je Lenard Burgar, KKD klub Tacen, tudi on v kategoriji do 23 let. Lejmo, kaj stori Lenard Burgar, Luka Oplotnik je v cilju. Lepo zdaj, Lenard Burgar ima še skrešeno vratnico številka 10, Lenard Burgar med tem čakamo na naslednjega. 13 je bil danes v polfinalu za Bradansko društvo Steklarna Hrastnik Janoš Peterlin. Luka Oplotnik in pa Lenard Burgar v cilju 299. Tule pa prihaja naslednji, to je Janoš Peterlin, ki je že štartal za Bradansko društvo Steklarna Hrastnik. Tale bitka, že prej smo videli, kakšno bitko so prizorili Vitko Dermarušič, Niko Tasten in Peter Kauzer. Kaj bo šele zdaj le v finalu v boju za naslov državnih prvakov, ki bodo šli v zgodovino tega prestižnega, super uspešnega slovenskega športa. Koliko kolajn svetovnih in evropskih prvenstv, ne nazadnje pa dvoje olimpijskih srebr. Draža Vekovarja in pa seveda Petra Kauzerja.
pa še bodo prišla brez skrbi. Janoš Petrlin, vrlarsko društvo Steklarna Hrastnik, zdaj napada 6 dodatnih sekund za dotik tretjih, petih in osmih vratic za Janoša Petrlina. Za Janošem pa gre na progo domači matador za KKL Klub Tacen, Luka Čižman. Točno čez 19 minut bo vse skupaj jasno, kdo bo državni prvak. Poleg Alje Kozorog, poleg Luke Božiča, poleg Eve Terčelj. Dober naslednji, Janoš Petrlin gre v cilj. Seveda bo Janoš s tem časom zdaj na drugem mestu, 140, vodi pa še vedno Luka Oplotnik. Luka Čižman, KKL Klub Tacen pa je naslednji, ki bo seveda poskusil premešati štrene čisto na vrhu. Še 12-terica, kaj je kašal, je v bitki za naslov državnega prvaka. Poglejmo zdaj Luka Čižman, en dotik pri petih vraticah za Luko Čižmana. Jan Ločnikar pa bo naslednji za Cele. 11. čas polfinala oziroma kvalifikacije imel. Poglejmo zdaj Luko Čižmana, 2 dotika, petih in desetih vratic. Luka Oplotnik še vedno vodi v cilju s časom 3:90:25. Starta pa gre za KKL Klub Nivo Cele, Jan Ločnikar, tudi on iz kategorije U23. No, seveda prihaja iz kategorije mladincev Luka Čižman, 148, 34, hiter je bil Luka, ampak videli ste zgrešeno vratica in seveda tekma za skoraj da končana na ta način. Luka Oplotnik še vedno vodi pred Janošom Petrlinom, tule pa 17-letni Jan Ločnikar, ki spada torej še v kategorijo mladincev, ne kategorijo do 23 let. Jan Ločnikar, Nivo Celje. Se oglasili tudi navijači Cela. Torej, tukaj je Jan Ločnikar. Arskega lovi 3:90:25 za Jana Ločnikarja, potem pa napade tekmovalec KKL Kluba Čatež, Vid Oštrpek, še prej pa. Pospremimo v cilj Jana Ločnikarja, ima dotik 13 vratic, mladi tekmovalec, 17 pomladišta je, kot smo slišali, Jan Ločnikar. Pa tudi skozi protitočna številka 17 uspešno Jan, pa skozi 18 tudi. Kaj pa 19, 20, 21 in 22 čas, ki ga lovi, je 3:90, 19. vratica pa je Jan Ločnikar zgrešil. In tule prav urlik tuge med novijači Marcelja, 147, 67. Jan Ločnikar vodi še vedno Luka Oplotnik, Jan pa na tretjem mestu, Janoš Petrlin ostaje na drugem, na vrhu samo še deseterica za KKL Klub Čatež, Vid Oštrpek. Povejmo, da bo danes zelo, zelo dolga uradna razglasitev, kajti imamo državne prvake v kategoriji do 23, pa državne prvake, pa še ekipne tekme nas čakajo, torej danes se bomo družili še kar dolgo časa tule na brodu. Če sem pravilno, mislim, da se zdaj bravo, bravo, Novak je zaploskal, se pravi ja. Vid Oštrpek je tule naslednji. Vid Oštrpek je naslednji za KKL Klub Čatež, zaenkrat tudi on brez kakršnega koli dotika. Vid Oštrpek, mladi tekmovalec, KKL Klub Čatež, ki seveda napada zdaj visoko vrstitev, ne samo to, tudi v kategoriji do 23 let bo danes zelo dober. Seveda so to fantje, ki so mlajši, ampak danes tekmuje v kategoriji do 23 let, jutri bodo tekmovali v kategorijah mladincev in tako naprej. Kaj pa Vid Oštrpek, tule pa številko 67 za KKL Klub Ljubljana, 9. čas polfinala je imel Marko Petak.
Vitoštrbenk, poglejte, pa je vmes prevzel vodstvo 90-63, Vitoštrbenk. Pred Luko Plotnikom 93-25, torej Vitoštrbenk je novi vodilni. Na progi pa Marko Petek Hakan v klub Ljubljana. Šera, peta in šesta vratnica, sodna za Marka Petka. Tule pa zdaj nadaljujemo, tule in naslednji osmi po polfinalu. Zakaj? Ker v klub Soške elektrarne Tine Kancler. Tine Kancler bo napadal, kaj pa Marko Petek, še kratik za mladega domovalca, ki pa se bo seveda boril do konca. Tako je tudi prav, spodobi se in je primerno. Tine Kancler je naslednji, bo tempa. Zadnja sedmerica, Tomin Cvalant, Jak Šestrabotnik, Kuder Marušič, Testen in Kauzer. Za piko na i današnjega prvega dela programa, ne pozabimo še popoldne šaka od 15 ure naprej, ekipna tekma. Kaj pa zdaj? Marko Petek gre proti cilju, Tine Kancler. Pa tudi starta Tine Kancler. Nekaj sekund je že na progi domovalec Soških elektrarn. Marko Petek je v cilju seveda na sedmem mestu, zato pa na progi še osmerica. Prvi je Tine Kancler. Tine Kancler in pa potem še en mladi tekmovalec, ki ima seveda tudi z največjih tekmovanj same kolajne, tudi zlato. To pa bo Lantomic nivo Celja, še prej pa pogledamo, kaj bo opravil Tine Kancler. Tine Kancler lovi čas. 90-63, to je čas Vida Oštrbenka, ki je odlično odpeljal eno dodatno, dve dodatne sekunde, težko bo prehitel zdaj Vida Oštrbenka. Tine Kancler, ja, 89-36, vendarle Tine Kancler. Vendarle Tine Kancler, 89-36, tule pa že naslednji Lantominc nivo Celje. Lantomic nivo Celje je naslednji, torej kar trije člani nivo Celja v velikem bilanu. Ločnikar, Tominc in Martin Srabotnik. Jan Ločnikar je svoje pravil, zdaj pa Lantomic. Lan v tej močni konkurenci že v polfinalu sedmo mesto za zmagovalca olimpijade mladih Lana Tominca. Kulega zdaj ne seveda spremljajo tudi sinojači, mladi nadevudni Lantomic, ki napada seveda tule na savskih brzicah. Gledajmo zdaj ne Lan tudi uspešno, gre naprej mladi tekmovalec, pogledajmo kakšen čas lahko uspe Lanu Tomincu s tako vodno, zdaj ne lahko prevzame vodstvo, kaj pa naslednji to bo zakakan v klub Ljubljana, Ulan Valant. Eno bolj uroče postaje tamle, je dotaknil 18. vratica Lantomic, ampak nič ne de, gre naprej Lan, ne da se Lan. 2019, 20, 21 in 22, poglejmo 89-36 čas Tineta Kanclerja. Kaj pa Lantomic, Lantomic klub dotiko na 3/4 mesto, 93-40, Lantomic z dvema dodatnima sekundama, torej Lantomic 93-40, Tine Kancler še vedno vodi pred Vidom Oštrbenkom, tule pa Ulan Valant, kajakan v klub Ljubljana. Samo še šesterica fanta v boju za naslov državnih prvakov in to sami jasci tega športa. Ulan Valant, pa Žanjak še, Martin Srabotnik, Vid Kuder Marušič, Niko Testen in Peter Kauzer. To bo državni prvak za sezono 2020.
Še vedno Ulan Valant, odlično na poti Ulan Valant, tudi on brez kakršne koli napake. Ali lahko, mladi tekmovalec, kakor v kluba Ljubljana, tudi zdaj le zamešaš trene najboljši, tako kot je to storil v polfinalu z odličnim šestim rezultatom. In nekako 89-36, kaj pa Ulan Valant? Enkrat kaže odlično Ulan Valant tu, 89-36, Tine Kancler. Mi pa čakamo na naslednji start, starta gre za Kakadu, klub Tacan Žanjak še. 50 točk je dobil tule Ulan Valant, kot kaže za zgrešena vratica številka 19. Zgrešena vratica številka 19, kot kaže na šesto mesto. Ulan Valant, tu kakšna vožna Ulana, pa zgrešena vratica, 136-70. Brez tega bi bil gladko prvi, zdaj le Ulan Valant. Ampak zdaj Žanjak še, Kajakanu klub Taca, zdaj le se gre za reč v ritmu, puni pali. 8 minut in pol do končne odločitve, kdo bo tole najboljši, kdo bo državni prvak v kajaku na levih vodah, v slalomu. Žanjak še in naslednji. Poglejmo zdaj, kaj bo stvoril Žanjak še, zaenkrat pres napak Žanjak še. Glejmo, poglejmo, še vedno napadla Žanjak še, še vedno brez kakršnega koli dotika. Potem pa samo še štirje fantje. Žanjak še gre proti cilju, na vrhu se pripravlja Martin Srabotnik za Kakadu, klub Nivo Cele. In v naslednjih sekundah bo startal, najprej ga pospremimo, Žanjak še eto proti cilju, 89-36, Tine Kancler. Žanjak še bo zdaj le prevzel vodstvo, prav gotovo in to s kakšnim časom. 81-09 v finalu za Žanjak še eto, ki se mu je dobesedno odlomilo v velikem finalu. 81-09, Žanjak še. Kakšna vožnja Žana Jakšeta, 81-09. Povejmo, v polfinalu so trije fantje bili od 84 do 85, to so bili Vid Kudr Marušič, Niko Testeni in Peter Kauzer. Tokrat pa Žan Jakše, pravi popoln napad, 81-09. Tule pa Martin Srabotnik, Nivo Celje. Zmagovalec drugega dneva ECA pokala, pretekli konec tedna Martin Srabotnik. In se mori tudi z boleznijo, pa vendarle napada na polno. Ule, zdaj le najbolj zanimiva končna odločitev v naslednjih minutah, kajti potem nas čaka izbirne tekme še Avstrijo. Bomo pa spremljali dvakrat do svetovno in evropsko prvakinjo, ampak najprej Martin Srabotnik tule za Celje. Še vedno brez kakršnega koli dotika, brez kakršne koli napake Martin Srabotnik. 81-09, fantastičen čas Žana Jakšeta. Ampak bomo videli, tudi Martin Srabotnik je odličen, tudi Martin Srabotnik ne dela napak. Poglejmo zdaj le tu. Kakšen čas bo to, čeprav Žanjak še je lestvico dvignil super visoko, zdaj so fantje napadli, v ritmu puni pali, Martin Srabotnik tudi brez kakršne koli napake, 81-09 ne bo dovolj, bo pa prav gotovo krepko drugi Martin Srabotnik, 84-29, precej hitreje kot v prvi vožnji Martin Srabotnik, ampak Žanjak še enostavno se mu je skeglalo v finalu, 81-09. Tule pa samo še trije, tule je Vid Kudr Marušič, Kajakanu klub Tacen. Vid Kudr Marušič je tule. Le lahko Vid Kudr Marušič stori, bomo videli. Kajakanu klub Tacen, odličen je bil Vid Kudr Marušič v današnji polfinali vožnji. Zdaj se gre že za stopničke današnje tekme. Žanjak še 81-09. Martin Srabotnik drugi, vidite tudi sami tretji, Tine Kancler, kam lahko pride. Zdaj je Vid Kudr Marušič skozi zvrati za številka 17, še en mlad tekmo malec, Vid Kudr Marušič, poglejmo.
Številko 77, ki ga lovi Žanek, še ta 81, nič več hiter je tudi Vitko Drmeručič, ampak zaenkrat kaže tam okrog drugega mesta ali pa celo tretjega. Žanjak še ostaja trdno v sedlu, Vitko Drmeručič pa tretji, 85, 55, Srapotnik ostaja na drugem mestu. Žanjak še je na stopničkah potem, ko se mu je v finalu odlomilo. Tule pa zdaj le samo še dva. Za Kajakanu klub Soške elektrarne, Niko Testen. Poglejmo zdaj, kaj bo storil Niko Testen, odlično je odpeljal tudi on danes pol finale. Čeprav tole, kar je zdaj uprizoril Žanjak, še je težka preizkušnja, huda ura tudi za Nika Testena, pa tudi za Petra Kauzarja, ki še čaka na vrhu in si misli svoje veliki šampion iz Hrastnika. Bomo videli, Žanjak še 81, Martin Srabotnik 84, 29, Niko Testen napada. Niko Testen napada tudi on zaenkrat brez kakršne koli napake, brez kakršnega koli dotika. Niko Testen, poglejmo skozi vrati za številka 16 proti točka številka 17 za Nika Testena, ki je napadal Niko tamle. Poglejmo, ali bo dobil kakšno dodatno kazensko sekundo Niko Testen. Ja, dvojko je dobil pri 17 vraticah Niko Testen, mi pa čakamo samo še na en štart. Peter Kauzar se pripravlja za predansko društvo Cerkljana Hrastnika, ki zdaj bomo videli, je Žanjak še ostaja v odstvu. Zgre še ena vratica za Nika Testena, na 14. mestu, popolnoma je popustil Niko Testen v zadnjem delu. Žanjak še je na stopničkah, Martin Srabotnik tudi. Torej Žanjak še in Martin Srabotnik, tule pa prihaja. Ni še povedal vsega Peter Kauzar Hrastnik. Poglejmo zdaj Petra Kauzarja, tu smo zdaj kar malo obstali brez besed. Niko Testen po odlični vožnji v polfinalu, tokrat popustil na koncu. Torej, odlično zaenkrat Žanjak še. Martin Srabotnik, Vitko Drmeručič, kaj pa Peter Kauzar, ki napada sedaj. Seveda Peter. Če bi zdaj začel naštevati njegove uspehe, ni dovolj časa, kaj ti prejmo v cilju. Peter Kauzar, ki pa lovi odličen čas Žanjak še, ta 81.09. Tudi Žanjak še danes se mu je odlomilo, to smo rekli v velikem finalu. Tudi za Petra Kauzarja je to težak zalogaj. Žanjak še, Kajakanu klub Tacen. In čas Žanjak še, ta 81.09. Peter Kauzar je hiter, ampak za veliki finale bo tole, oziroma za zmago bo dobre malo. Žanjak še prvi, kaj pa Peter Kauzar, Martin Srabotnik je na drugem mestu, Peter Kauzar pa seveda zdaj ne bo pustil na koncu, ve, koliko je ura, na 8. mestu Peter Kauzar, 94.13. Kakšno veliko finale smo videli, državni prvak pa Žanjak še, drugi Martin Srabotnik, tretji Vitko Drmeručič, četrti Tine Kancler, peti Vid Oštrbenk.